Čau ekipa, dobrodošli v registracijo v program Generali zame, da ne bo nobene drame. Moje ime je Trkaj in bom vaš pomočnik, ki vas bo vodil čez celoten postopek. Čas je dragocen, zato kar začnimo. Če se hočeš registrirati v program Generali zame, obiščeš tale spletni naslov. Ko si na njemu najdeš mali rdeči pravokotnik za prijave in registracijo in ga klikneš takole. Pa potrebuješ pa samo še Rekono račun. Kaj je Rekono? Rekono je kot nekakšna digitalna osebna izkaznica, s katero dokažeš, da si ti res ti. Super za pošto, banko in seveda tudi za varovalnico. Je pa potrebno vnesti malce več podatkov, da bo zahteva legitimna. Klikni ustvari račun. Čas je za prvi obrazec. Najprej vpišeš e-poštni naslov, potem geslo, ki mora pazi imeti vsaj 8 znakov tega eno veliko in eno malo črko. Ter en prav poseben znak. Da ne zgrešiš, geslo ponoviš, dodaš številko mobilnega telefona in se strinjaš s pogoji uporabe. Medtem ko čakaš na potrditveni email, pa si oglej nekaj prekrasnih in čudovitih razgledov iz klopc ljubezni. Celoten interaktivni album boš lahko dobil že čez nekaj trenutkov, zdrži še malo. Medtem ko uživaš v razgledu, pa je na tvoj e-poštni naslov že prišla potrditvena koda, katero vpišeš. Poglej na telefon, the best, prišel je SMS. Si pripravljen, vpišeš kodo za super zdravo usodo. Za nagrado si dobil PUK kodo, katero shraniš nekam na varno, če se slučajno kaj izgubi. Strinjamo se s pogoji in nadaljujemo. Izberemo identifikacijo z osebnimi podatki, kdor pa ima digitalno potrdilo, izbere prvo opcijo. In gremo naprej. Vpišeš ime, tink, vpišeš priimek, vpišeš davčno številko, rojstni datum, naslov stalnega prebivališča in državo, torej Slovenija. Yes! Po uspetini, po strmini, bravissimo, sedaj si v ciljni ravnini. Le še soglaša za dostop do vseh podatkov in potrdiš, piš kodke. Uspelo je! Dobrodošli v Generali zame! Za nagrado dobite kar 100 točk, katere lahko takoj koristite za ugodnost in popuste. Dobrodošli in dobrodošla.